ci samo ta, bi vprašal, ta džu i pon komite. Ja. Zdaj pazi, je zadeva taka, pri nas to tako zgleda, v bistvu se točno ve, kateri napadi so, mlajše kategorije po 10 let imajo 4 napade, starejše imajo 5 napadov, več nožnih, na drugi strani pa od prosta izbira bloka in kontraudarca. In kaj se tu ocenjuje? Prvo, prvo vse, da lahko izvedeš en napad, imaš maksimalno 10 sekund, to je prva stvar, primerna distanca. Na drugi strani, kakšen je blok in seveda kakšen je kontranapad in pri otrocih se na tak način spodbuja tako imenovani trening DI-ja, prehitevanja časa, tajminga. In v tej fazi, to govorimo otroci, to je nekako med 11 pa 13 let je ta del ful popularen, medtem ko en korak prej je kiho nipon komite, enokorečni boj, kjer imajo strogo distanco, točno se ve, kjer blok, kam se lahko napada. Ne? In te zadeve so, bom rekel, zadnjih 10 let v sami špici, to so nastale številne mednarodne organizacije zaradi tega, ker imajo toliko otrok. Potem za predzadnja faza, ki pač jaz osebno mislim, da je v karateju najtežja oblika boja, to je kogo komite, kjer sem jaz, jaz napadam, vi ste v obrambi, jaz lahko napadam, kaj hočem, v 10 sekundah, vi pa me ne smete prehitevati. To pa je ena stvar, ki je, se nekako dotika strogo samo obrambe, je zelo zahtevna. Zaradi tega, dokler nisi napaden, ne smeš narediti napada, ampak moraš narediti blok in napad. In je, vsi komaj čakajo, da pride v prosto borbo, ne? Ker prosto borbo ima vseeno več manevra, nisi neki omejen. Ampak Mišijama je to naredil z enim namenom. Aha, samo tukaj, je tukaj kontakt v napadu ali je to samo... Vse, kar je pod brado, rečemo. No? Vse, kar je pod brado, strogo seveda prepovedano, kar se tiče vratu in pa odzadja, tilnika, ledvenih predelov, ranic in tako naprej, je 100% izkoristek sile. V glavo je maksimalna kontrola. Ampak vsi vemo, kako to zgleda v praksi. Ne? 80% tega gre super skozi. Med tem, če se pa karkoli zgodi, je pa zelo huda poškodba. In noben si ne želi tako, kot sodnik ne, tako kot tekmovc. Ne? Ampak tekmovc je maksimalno motiveran. Se on mora narediti, on na koncu mora izvesti točko, da bo zmagal. Zato je ena taka tudi recimo zanimivost med tradicionalnim športnim karatejem, mislim, da je malo krat bila poudarjena. V tradicionalnem karateju borbo vodi kakorkoli je, so varnost, so zaščito, ves način obnašanja, kulturo borbe, vodi sodnik. Zato so sodniki v tradicionalnem karateju hakama in tako naprej. V športnem karateju je malo drugače, tam pa borbo vodijo tekmovci. Sodnik tudi ponavadi stoji malo nekje odzadi, sicer prekine, vodi, sodi, ampak jo vodijo tekmovci. In je seveda mogoče na ta način je bolj atraktivna, mogoče. Ta na drugi strani je pa bolj tradicionalna. Ne? Tako da to je ena taka stvar, ki pravim, da se nekaj ne zgodi, je potreben cel segment treninga, tako za tekmovca, tako za trenerja, kot za sodnika v tisti fazi. Tako da reč pa ja, prepoerane udarce so to ni full kontakt karate, to je karate s kontrolo, ampak govorimo kar se tiče glave. Medtem ko nožne tehnike je situacija drugačna. Ne? Če boš jaz zelo rad uporabljam slovenske zaraze, ne? Ker pač učim v Sloveniji in to mi pač Ilija je rekel, mi fudo kaj ne jugoslovenski karate, Slovenija je slovenski karate, ne? Udarec z nartom v glavo, pa je lahko ful močan, zdaj če res ni kontroliran, da je šel mimo telesa, tako pa recimo v nekem kickboksu, ki pač ni zaščite, boš kaznovan. Ne? Če pa udariš ti s prsti, ne? Je pa to smrtno nevarno, ne? Ampak s prsti je samo dotik že vse, kar lahko dosežeš, pri nas je ipon in je konc borbe. Ne? To se pravi, je že to ena razlika v primerjavi s športnim borbem, ki je pač možno več točk doseči. Medtem kot tradicionalnim, ker to je ta princip še iz tradicionalnega kempa, ko enkrat sem potegnil, je gotovo. Ne? In se pravi, ipon, konec fertik, borbe. Fertik. In tako je tudi v drugih, bom rekel, najstarejši organizaciji EKA, je identična zgodba, kar se borbe tiče, ne? Vse isto. In ta način mi je bil vedno, bom rekel, tak pri srcu, zaradi te neke filozofije, zgodovine, ki jo poznamo mi vsi. Ne. Kaj pa tekmovanje? Sam si bil tudi tekmovalec. Ja, jaz sem bil tekmovalec, res je, od samega otroštva, že od samega začetka. Sicer zelo nespecifičen tekmovalec, z malo več kilami. Ampak le, nikdar se nisem dal. Vedno mi je bil cilj nekako osvojiti državno prvenstvo v različnih kategorijah, kar me seveda tudi kasneje v Zvezi tradicionalnega karateja Slovenije, ki je kot prva, kot taka, ki je predstavljala tradicionalni karate, sem to tudi dosegel.
bistvu čisto samostojnimi treningi s trenerjem, isto z, tudi s komitejem, kar je bilo takrat, če primerjam zdaj ali pa takrat, dan pa noč razlike, da smo večinoma trenirala dva ali pa sam. Tako da ne moram reči, da so to bili neki ohah, ne vem kakvi komite, ampak dejstvo je, da so, so pa bili tudi neki določeni rezultati. Potem, ko na mednarodnem področju takrat je bila Slovenija precej šibka v primerjavi sedaj, pa smo tudi se odustovali, tudi imamo kolajne, tako da jaz sem, kar se z tega vtika moja tekmovalne karijere, či zadovoljen, sicer sem se želel več, sem želel več dosegati, ampak enostavno na tisto obdobje to ni šlo. Zato smo mi kasneje, ko smo začeli vse to razvijati, najprej začeli v tej fazi različnih, tako o šolskem karateju, športnem karateju, čeprav tam smo bili zelo hitro izločeni, ker nismo dobro poznali pravil, pa smo šli na malo preveč kontakta. Ampak v obdobju od leta 2007, da bomo malo bolj skrajšal vse skupaj, imamo preko 3000 medalj. Več kot 50 svetovnih prvakov različnih organizacij, evropskih prvakov, če 100. Zakaj? Ker je pač toliko kategorij, tekmujemo tudi z enim tekmovcem, tako v športni kategoriji kot tradicionalni kategoriji. Ne? Ker treba vedeti, Fudo Kamp poleg tradicionala ima tudi na tekmovanjih športni del, to zvore borbe po kilah, ne samo absolutno in tako naprej. Mi v bistvu vsakega tekmovca, ki ga peljamo na eno mednarodno veliko tekmovanje, ga pripravljamo za minimalno tri kategorije, brez ekipnih. In medalje pol, ki hitro padajo. Ne? Zdaj, jaz sem izjemno ponosen kot zelo rek, mlad klub na področju Štajerske, ki se ukvarja s Fudo Kamp karateom z ekipo cirka 10 do 15 tekmovcev, če lahko to izločim širše, da smo dosegli take rezultate, na katere sem, smo vsi izjemno ponosni. V tej fazi vsa pohvala vsem tem učencem, ki so dovzetni, ki so res zavzeti za to. Seveda, en moto je bil čisto enostaven, vedno en, mi gremo na tekmovanje zmagovati. Če nismo dovolj pripravljeni, ne gremo. To se je redko kdaj zgodi, oziroma mogoče kak posameznik v kakej fazi odpade. Zakaj? Vsako tekmovanje je strošek, posebno v tujini. Povedala smo tudi to, da drugega feedbacka, da bi si kdo kaj vsebil v troških fazah, kaj pokril, ni razen čustveni del. In v tem čustvenem delu je glavni del trenerja, kako zna naprej to motivirati, speljati, bodriti. Tako da ja, najbolj pomemben del, mislim, da za v tem delu je, da mi to izpostavimo, koliko imamo enih prvakov, recimo zdaj decembra, mesec decembra smo bili na svetovnem prvenstvu v Beogradu, je samo naš klub osvojil 21 kolajn, od tega 11 novih svetovnih prvakov in tega v kategorijah kadeti plus, nekaj te otroške kategorije, vseeno malo drugačen pristop, je vseeno hitreje nekaj razviješ, hitreje napreduješ in na to sem izjemno, izjemno ponosen, popolno v vseh disciplinah, tekmovalnih kategorijah, popolno v vseh, se zbira, ko se pripravljam, v tekmovanje delamo celo širino. Tako dela kataž borbo, tako kot borbaž dela kato in fukogo, kot smo omenili, in embuje. In na tej poti bomo ostali še naprej. Imamo pridno ekipo, marljivo, počasi raste ta tekmovalni del, ki je prostovoljen, nobenega ne usmerjamo to. Tudi treninge se ločujejo strogo za tekmovce, ki so seveda dodatno ponavadi petek, sobota še dodatno. Vse mi imamo treninge vsak dan na razne nedelje. Je pa tako, da smo nekako vedno v oporo, glede na status učencev, ki jih imamo. To se pravi, vedno podarimo prioritete, kaj so takrat. Če se nekdo, ne vem, šolo obvezen učenc, če te zadeve ne funkcionirajo, vse kakve težave, je to strogo prioriteta, ampak ne samo to, da mi rečemo, ja, najprej ti za šolo poskrbi, tudi način, da smo del tega. Če le lahko pomagamo, vedno imamo v klubu ljudi, ki so tudi smo že matematiko delali na treningu v slačilnici s posamezniki, pa s drugimi trening, ker se nam ta pristop zdi zelo pomemben. Potem, če imamo zaposlene, imajo težave v službi, rajše s kako kavico spijemo, pa kako rečemo, pa delamo pol trening. Zapravo nekako skozi te osnovne življenjske, ali lahko rečem temu vrednote ali pa prijeme, smo mogoče drugačni od drugih. Ne? In fleksibilnost, prilagodljivost, dovzetnost. Teda to mogoče s tisto čisto staro tradicijo nima take povezave, ampak svet se razvija. Znotraj okolja se zelo hitro zgubiš tega modernega okolja, da ne govorimo spletnega, socialnega in tak naprej, ki ga tudi dan danes potrebujemo, medtem ko 100 let nazaj ga niso. Ne? In moraš se temu sproti izobraževati, poučevati, ne samo distancirati, je treba imeti neko mejo. Ne? V življenju vse posod rabimo neke meje, vse to je normalno. Ne? Ampak neka toleranca pa tudi mora biti,
Da, traditional karate inštitut je del tega in tako je tudi zapisano in na podlagi tega, ne samo, da ko smo se upali napisati, da delamo trenerje, to ni za glih mišljeno trenerje, ne. Delamo neke osebnosti, ker vemo, da v našem okolju sosed, levo, desno, prijatelj, družina, vsak ima eno zgodbo. Ene so boleče, druge so take, ene so take. Nekdo se iz teh zgodb nekaj nauči, nekdo zaraste, nekdo ne, nekdo se zgubi. Mi se zgubili ne bomo, ker smo si to vse izkusili, delamo naprej, premagujemo in skozi te izkušnje skušamo pomagati drugim, tistim, ki si dovolijo. Tisti, ki se ne, je tak njihov status. Da, jaz mislim, da se na podlagi tega v primerjavi z drugimi ali inštituti, ali klubi, ali društvi popolnoma razlikujemo. Ni kolnik dar, ni glavni cilj tekmovanje. Ampak tekmovanje v tem primeru je en višji nivo druženja. Ne? Ker nam najbolj šteje, da se mi v dođu imamo fajn. Soda pa še eno tako ful znano mednarodno moje pravilo je, njega treninga brez znoja. Ne? Zdaj, tudi, kar reče, kjer jaz se ful težko za Švicam, to ne gre. Ne? Da, to je eno tako osnovno pravilo, ne glede na starost, ampak soda trening prilagojen posameznikovim potrebam. Ker je logično, mi dva ali pa dva taka otroka stara 8 let je popolnoma drugače. In to je en tak izziv, ki mora biti izziv trenerju, da nekak sam sebe razvija, spodbuja, raste, ostane mlad, mogoče na neki točki, ker jaz enostavno, ko vidim zgodbo vele mojster, ki je staro 80 let plus, pa kaj se zmore, pa kaj se zna, pa kako razmišlja, je ena taka stvar, ki bi se jaz tudi želel. In v tej smeri je naš cilj, in TKI in Fudokan Slovenija, moj klub in Fudokan Slovenija bo zagotovo še naprej ustarala na tej poti. Zdaj mi pa povej, kaj pa v Sloveniji, koliko je kaj to prisotno razen tvojega kluba? Tu smo zdaj v tvojem privat dođu, vem, da še poučuješ Fudokan druge, ampak... Lede, bom rekel, v Sloveniji smo, nekako smo začeli to zgodbo je bilo prvo prisotnih 6 klubov, pustimo klubov, posameznikov klubov, ki so imeli neke interese. Ampak jaz sem zelo hiter videl, prvo, osnovni nivo smo delali neko prijateljsko vez, ker v razvoju to rabiš, ker je ogromno povezovanja, ogromno srečevanja, in je nekako vse bilo vse super, pa vse fajn, ampak takoj, ko priješ pa na drugo točko, ki pa zahteva tebe več prostega časa vse, se ljudje hitro zgubijo. In tako je seveda tudi v Fudokanu, to je, ta strategija je bila naprej napovedana, ampak ni imela tega vpliva, zaradi tega, ker še vedno so tu trenerji, ki imajo voljo in interes, ki razvijajo ta del. In to dokazujemo s tem, ker se udejstvujemo, zaradi tega je to udejstvovanje pač pomembno v tej fazi. Medtem, kar se tiče ostalo, če lahko rečem, kar ne bi rad rekel, je politično je nekako vse urejeno in prilagojeno svetovnim organizacijam, se pravi. Pariramo temu, kar svetovne organizacije dirigirajo v sklopu Fudokan Slovenije. Medtem, ko znotraj klubov je to volja posameznikov. In ja, premalo je razvit. Je pa žalostno, ne, ker v bistvu velika širina nekih vele mojstrov, jaz kar govorim vele mojster, ker če rečem mojster, bi lahko moč koga zadržalo, je strogo del te šole, bom rekel, bratov Jork, ki so pripadniki različnih organizacij, pa ful zanimivo, še vedno, kjer gre do kjerega od teh mojstrov, do Ilija, ne, do Ilija je zelo težko, pa hoče polaga kaki dan, ne. Ampak le, jaz pravim, to je tisto, ne, medsebojno spoštovanje v pravem pomenu, pripadnost v pravem pomenu, jaz se lahko z velikim ponosom, komorkoli preklonim, grem delati kjerkoli drug stil, sam z enim namenom, da se nekaj naučim, pa da sem sprejet, pa da sem spoštovan. In valjda, toliko, koliko dobim, toliko bom dal. To je vadančen dan, ful dan danes ful velik problem in Fudokan se strogo drži tega. Mi delamo na vrednotah družine medsebojnega povezovanja in obnašanja znotraj okolja, katerega funkcioniramo. In vsako okolje je malo drugačno. In moraš biti se sposoben znati obnašati znotraj okolja. Tu če je stresno, a pa tu če je ful sproščeno. In še vedno moraš nekako obladati ta nivo, se izobraževati. In danes je glizaj reč športa vse to skup malo zgubljo ta smisel. Da. Reč pa ja, kaj ne rečem, zagovarjam orla, zagovarjam tigra, všeč me in mi gremo strmo naprej. In eno teh projektov že drugič
Že dva meseca organiziramo celo mi tekmovanje v Sloveniji, čeprav se ne udeležujemo mi ogromno tekmovanj, samo evropskih in svetovnih prvenstv. V termah Olimpija v mesecu maja, v sredini meseca maja, pričakujemo preko 1000 tekmovalcev, en velik dogodek z vsemi temi kategorijami, ki z njih omenil. In če kogarkoli zanima, da bi si prišel pogledati, je dobrodošel, da malo vidi, kako to zgleda. Ampak glavni namen je, da smo ena velika družina. Ne? Seveda, vsaki družina je pa nekdo, ki je vodilni, tako da to bi pa oni pokazali. Da bi še mogoče samo za konec povej, kaj pa prihodnost tvojega kluba, kje so tvoji cilji? Zdaj zadeva je taka, v bistvu mi v Traditional Karate Inštitut nekak v smernicah Fudokana hrepenimo po obstoju te šole in razvoju te šole še naprej. Po drugi strani več delujemo znotraj našega društva, imamo funkcionalni trening inštitut, strokovno izobraženo osebje, kjer delamo ogromno na individualnih treningih in pa na treningih odraslih 30 let plus. To ni samo karate, to je širina. Kar se tiče našega tekmovalnega udejstvovanja, imamo par mladincev v širini, kjer ogromno sodelujemo mi tudi poleg Fudokana z seveda, strogo online zaenkrat čez za šolo Machida Karate iz Brazilije. Zakaj zaradi Machida Karate? Čisto enostavno, edini šotokanovc, ki je darkoli v MMA, kaj naredil. Pa, ker je bila enkrat možnost se nekako osebno pogovarjati, smo naredili kar neki treningi, tudi kar naredili neki tečajev. In skozi to nekako šolo smo prišli do tega, da so naši borci postali kar precej boljši, tudi spremenili smo popolnoma način dela, kar se tiče komiteja. Da, te borce mi spravimo na malo višji nivo tekmovanj, kar smo omenili prej, to se pravi profesionalni nivo. To je naš en cilj. Naslednji cilj je ta, da imamo možnost naših kandidatov, ki jih ni veliko, ki jih je malo, da bi zastopali, zato da bi mogoče boljše živeli, kakšne druge države. Tule moram izpostaviti, da imamo eno zelo dobro povezavo z Amicale Portugal Karate, ki je sicer športni karate iz Portugalske, izjemno močna organizacija, kjer sem enkrat napovedal čisto slučajno en del seminarja vodil tudi jaz, kot najmlajši član, predstavnik celoj Slovenije. In so bili izjemno navdušeni na tem delom, med samimi različnimi mojstri, tudi različnih organizacij. In so me hoteli še enkrat in potem še enkrat in naprej. In zdaj v bistvu tam razvijamo, tudi pomagamo pri reprezentančnem delu, organizacijskem delu, razno raznih tekmovanj. In na podlagi tega je tudi nastala to tekmovanje v Sloveniji. To se pravi, gremo en nivo više v vso organizacijo razno raznih tekmovanj, seminarjev, strokovnih seminarjev, širše. In voda, tudi cilj je tudi v Sloveniji. Ne? In to, ko smo se prej pogovarjali, tudi v Sloveniji prav manjka en tak, bom rekel, vikend ali pa ne vem, en seminar, kjer bi se vsi priznani mojstri dobili, delali skupaj karate z vsemi svojimi člani. Ker, tako je rekel Ilja, ne? Mor si upati, bodi ne on. Malo drugače gleda, ko je na seminarju 1000 ljudi z različnih stilov, ki delajo po raznih panogah določen karate ali pa kjerokoli drugo borilno veščino, ker je to dogodek. To, kar se dogaja znotraj dojo, pa tam neka organizacija do 500, to je danes dan nima prihodnosti. Mogoče res, mogoče ne, ne vem. Tako da tudi meni je ta izziv, tudi je bil letos izpostavljen na enem od sestankov, ki smo ga imeli v sklopu Zveze karate organizacij, si res želim, sem tudi jaz pripravljen organizirati, da bi lahko naredili en tak dogodek, ki bi se na Sloveniji en master stage in bi bili res samo slovenski mojstri, ker jih imamo ogromno, ki so izvrstni, ki jih je škoda, da jih mogoče več ne slišimo. Hvala Bogu za eno tako zadevo, ki jo imate vi. Ampak le, jaz verjamem, da se da. Da se da povezati, da se da napredovati. Namen je združevati, napredovati. In pokazati tistega premalo spoštovanja, ki so ga tisti, ki so pred nami delali čudovite zgodbe, se meni, da bi naenkrat bile pozabljene, bi bilo še boljše, če bi te ljudi lahko spoznal, se z njimi pogovarjal, ker na koncu, če res delaš karate ali kjerokoli borilno veščino kot način življenja, potem ti je to fajn. Ne? In mi je tudi fajn, tako se zdaj s tabo pogovarjam ali s komorkoli drugim, vem pa, da je za marsikoga to naporno, to razumem, ne? Ampak taj nima dovolj rad, kaj ne reči. To je z moje strani čist na kratko, kik se le da na kratko vse. V našem društvu so dobrodošli vsi vedno. Moram podariti, mi funkcioniramo na področju Rače, Trniče, privatni dojo, Fram in pa seveda lokacija Koper, kjer sodelujemo z Fudokan Akademijo Koper.
To so naši domovi, večinoma. Naslednja faza je seveda, ker Fudokan je izviral iz gor, smo ogromno na Mariborskem pohorju, ki je redno organiziramo vsako leto Fudokan kemp z gosti. Vsako leto redno organiziramo Winterga Šuko, zimski seminar z mednarodnimi gosti. To leto je bil tudi prisoten sam Soke Ilija Jorga, drugači kolegi iz Portugalske, Italije in tako naprej. Vodimo številne seminarje v tujini, vsak je dobrodošel. Podpiramo, bom rekel, seminarje mednarodnih organizacij tradicionalnega karateja, kot je World Budo Karate, World Traditional Karate Federation, VTKU Federation, širše razno razne mojstre od Avi Rokaha, ki je recimo zelo, zelo popularen. Tudi JK mojstre širše. Žal se vedno tek ne poklapa, da bi v Sloveniji tudi podprli, čeprav smo leta v Sloveniji JK seminarje tudi podpirali, tudi recimo SKIF organizacije in tek naprej, ker se mi zdi to prav, to je vredno. Ampak konc koncev, jaz osebno hodim v službo, imam dva otroka, družino, pesa, mačko, ki me rabijo. Ko pa filtriram ta del, ki ga pač rabim, pa sem v dođu, treniram. Treniram še bolj z glavo, imel sem eno hudo poškodbo dve leti nazaj, dvojno operacijo hilove tetive. Takrat sem mislil, da je konc. Nisem se dal 8 mesecev bergli. Začel trenirati s pomočjo soketa, razvijati prožnost, eksplozivnost, hitrost. Vesel sem, da sem dal to skos, da sem se malo prezemljil, da enkdaj je treba se ne zaletavati, ker na določenih točkah mi je bilo zelo, sem bil zelo poznan, da grem tudi z glavo skozi, kar ni dobro, kar ni v redu. Kaj druga, v tej fazi nimam nič kaj za dodati. Naše spletne strani, ki jih delamo vse sami, so vsem odprte, vidne, ogromno enih zgodb, koga zanima. Fudokan SC, TKI, vedno dobrodošel vsak, če že ne na trening, v našem dođu je vedno kavica, neki sok, pa kaka dobra debata. Aljoša, hvala. Hvala vam.